Naj bo setev semena še tako samoumevno in res osnovno opravilo, ampak se mi zdi, da se lahko vrtnarji zelo veliko še naučimo pri tem osnovnem opravilu. Tako kot kuharji, ki se vedno izmojstrujejo tudi pri vseh osnovnih stvareh. Ja, in v tem videu bi rada delila, kako midva sejeva seme, še posebej zaradi tega, ker sejeva v kompostno zastirko. Kompost zastremo na vrtne grede in nam služi kot zaščita tal, kot gnojilo in tudi kot mikrobiološko poživilo za sama tla. V njem že kalijo semena in njega lahko tudi že presajamo sadike. Je pomemben aspekt pri vrtnarjenju brez prekopavanja tal, tako da si bomo pogledali res, kako poteka setev van. Mi da se pri setvah drživa vrtnarskega koledarja in priročnika in danes je dan za plod, tako da bomo posejali grah. Ker pa želimo tudi prikazati in imamo glih snemalni dan, bomo posejali tudi špinačo, ki se praviloma seje na dan za list, da vidimo, kako je sejati malo večja semena in pa tudi malo manjša, kot je špinača. Kompostna zastirka je v primerjavi z navadnimi tlemi precej bolj zračna in zato moramo pri setvi vedno poskrbeti, da bomo ustvarili dober stik med semenom in pa med samim kompostom. To se bo videlo med samim procesom, ki ga bo zdaj tudi Robi vmes demonstriral. Zdaj gremo najprej na špinačo kot tisti primer drobnega semena. In midva špinačo sejeva tako, da na grede, ki imajo notranje mere 95 cm, narediva 6 vrst, v katere sejeva seme. Najprej označi Robi te kanalčke, kamor gre semena z grabljami, katere imajo na svoje zobe nataknjene kar ene končke stare vrtne cevi, zato da na mero označi enakomerno razdaljo. Same vrste ne rabijo biti popolnoma ravne, glavno je, da je razmak med njimi čez celo gredo enak. Ko so te črte zaznačene, potem jarek v kompostni zastirki malo bolj poglobimo. To velja za vse setve v kompostno zastirko, da mogoče 1 do 2 cm bolj globoko sejemo semena. Spodnje plasti kompostne zastirke so ponavadi malo bolj trše in tam bo seme oziroma koreninice, ko seme vzklije, našle dober oprijem, čeprav pa imajo potem po vrhu malo več razdalje do svetlobe, pa ravno zaradi rahlosti komposta brez težav kalčki semena vzklijejo. Ko so jarki poglobljeni, potem pomladi vsak jarek dobro zalijemo. Ne celotne grede, ampak tle greva kar vsak jarek lepo posebej in šele ko je jarek dobro premočen, potem je čas za direktno setev semena špinače. Takle res kar fino namočiti jarke, da se kompostna zastirka lepo prepoji. In pa seme. Zdaj, če koga bolj podrobno zanima, pomladi sejeva špinačo sorte Matador. To je klasična špinača, se pravi, nabiramo njene listke, ni novozelandska, ki bi se sama razraščala po površini. To setev narediva kar gosto, ker midva špinačo pobiramo tako, ko zraste, da kar cele šope listov primeva in z nožem odreževa tik nad zemljo, srčika špinače ostane cela in potem špinača ponovno zraste in lahko iz ene grede narediva tam 3 pobiranja v sezoni in ta špinača je šele predposevek glavne kulture, tako da imamo že en orn pridelek v začetku sezone. Špinača je zdaj posejana, zdaj je treba sadilne jarke zagrniti, da zagrnemo seme. To je najlažje narediti z grabljami. Ko so vsi jarki lepo zagrnjeni, ko je seme skrito v kompostni zastirki, potem pa še tisti dodaten poseben trik setve v kompostno zastirko, ki je ta, da vso setev dobro pohodimo ali pa potlačimo z grabljami.
Če sejemo manjšo površino, lahko semena zagrnemo oziroma te jarke kar z rokami. Da se bo semena res ob kalitvi dobro prijela same podlage oziroma komposta, je tale korak precej ključen. Je pa še ena razlika, recimo če mi zastiramo vrtne grede s kompostom jeseni, se bo ta kompost čez zimo do pomladi že malo bolj usedel na sami gredi, bo bolj kompaktn, kot pa če mi spomladi pripravimo gredo, sveže pripravljeno gredo potem sejemo, takrat moramo biti pa res še malo bolj pozorni, da še bolj stisnemo kompost, ker včasih deluje tako ena spužva, se hitro zaradi svoje zračnosti kar dvigne navzgor in da nam ne bi potem rastlinice zaradi tega izgube stika se posušile pa propadle, moramo poskrbeti za tale korak. Pri grahu sejemo seme malo bolj globoko kot seme špinače, ker je samo seme graha večje. Tam 1-2 cm globe lahko gremo. Ker na gredo širine 95 cm pridejo 3 vrste graha, lahko tudi preskočimo označevanje vrst z grabljami, naredimo samo sadilne jarke, kamor sejemo seme, ki pa je v enem sadilnem jarku nekje 15 cm narazen. Pri tem si lahko pomagamo tudi z vrtnim metrom. Vsa ostala tehnika setve pa poteka enako kot pri špinači, kar sva že demonstrirala. Za konec sledi pa še zlato pravilo vseh spomladanskih setev in presajanj, in to je pokrivanje grede z kopreno. V tem primeru imamo zimsko kopreno, ki je malo debelejša, lahko pa uporabimo tudi letno kopreno. Koprena bo naredila tako mikroklimo pod samo gredo, ustavi ta mrzel spomladanski veter in precej pospeši samo kalitev na gredi. Na tak način midva sejeva seme v kompostno zastirko. Zdaj je vse v semenu, da vzklije in da res stvori čudovito vrtno rastlino in nas nagradi z pridelki. Tako da hvala za spremljanje in uživajte v vrtnarjenju še naprej. Snema, ne? Naj bo setev šemena na vrtne grede. Te bo hecen? Ja, se bomo še enkrat, ne veš? Ja. Dej povej kaj, ne? Je to je to. Čakaj.